Dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. Začenja se informativna oddaja Županja z vami. Ta večer v našem studiu, v studiu vaše televizije, županja občine Črna na Koroškem, magistrica Romana Lesjak, za katero je kar naporen teden. Zatorej, gospa županja, hvala lepa, ker ste si kljub ostalim aktivnostim vzeli čas in prišli k nam, pa dobrodošli. Dober večer. Torej, v tem tednu je županja tudi občino Črna zajelo kar silovito neurje. Na Koroškem se je pravzaprav v ponedeljek vse skupaj začelo pri vas, potem se je zgodba ali vihar odvil naprej po Spodnji Mežiški dolini, Dravski dolini, tudi Mislinjski dolini. Zaupajte nam, kako je pravzaprav bilo teh peklenskih 24 ur oziroma še nekaj več in kakšno škodo je pravzaprav povzročilo divjanje narave. Za škodo samo še ne vemo, ker pravzaprav še nismo tako daleč, še odpravljamo posledice ujme. Od ponedeljka naprej se je zvrstilo veliko aktivnosti na območju Črne. Predvsem so bili zelo aktivni gasilci, prostovoljci, potem gozdarji in menim pa seveda delavci Elektra, tako da se jim tudi z tega mesta zahvaljujem za vso pomoč, ki so jo nudili in lahko rečem, da je prav zaradi njihovega dela že sedaj veliko odpravljenega. Na našem območju smo imeli poškodovanih okrog 25 stavb, potem smo morali 3 ljudi evakuirati zaradi narasle reke Meže, hkrati pa je bilo veliko, zaradi močnega vetra, veliko podrtih dreves, ki so onemogočala potem dostope tja do zaselke, pa tudi še sedaj so nekateri zaselki brez električne energije in upam, da bo v naslednjih dneh predvsem to rešeno, ker to je tisto, kar ljudi najbolj teži, da so brez vsega in odrezani od sveta. Ampak, kot sem že rekla, s pomočjo prostovoljcev, gasilcev, štaba civilne zaščite, potem gorske reševalne službe, nam uspejo odpravljati posledice in včasih je že samo njihov obisk pri posamezni hiši veliko in ljudje se počutijo tudi zaradi njih dosti bolj varne. No, na srečo se zdaj zadeve umirjajo. Povejva županja, jutri vas obišče tudi predsednik države. Predsednik države pride pogledat, kaj vse se nam je zgodilo v teh nekaj dneh. Njegov obisk štejemo za dobrodošlega, saj menimo, da je prav, da hodi po terenu, da vidi, v kakšnih stiskah se ob takšnih nesrečah znajdejo ljudje, tako da bomo pač pokazali, kar imamo pokazati in tega je zelo veliko. Saj je na primer proti Koprivni, tja, kjer poteka regionalna cesta, na več mestih cesta ponekod v celoti odrezana, ponekod pa na tak način, da je malo manj prevozna, pa dreves je ogromno podrtih, ocenjujejo še gozdarji škodo, tako da natančno še ne vem, ampak okrog 12 tisoč hektarov gozdov naj bi bilo poškodovanih, vendar, ker vse povsoče zdaj ni onemogočen oziroma je onemogočen dostop, še ne vemo, kakšna bo na koncu ta številka. No, naporna sanacija vas čaka, županja, sicer pa aktualna tema vselej tudi proračun. Na zadnji seji občinskega sveta ste sprejeli osnutek proračuna za prihodnje leto. Zaupajte nam tiste osnovne informacije, da dobimo občutek, s kolikšnimi sredstvi v Črni sploh razpolagate na letnem nivoju. Naslednji teden imamo že predlog proračuna, tako da upam, da bo pač v naslednjem tednu ta proračun že sprejet. Govorimo o 6 milijonih evrov, seveda je potem realizacija proračuna odvisna od tega, koliko sredstev pridobimo, ampak vedno načrtujemo smelo, zato da pač potem dosežemo tiste cilje, vedno si postavimo izredno visoke cilje in potem pač poskušamo pridobiti sredstva in zaenkrat nam to tudi uspeva, tako da smo tudi ob zaključku leta zadovoljni z vsem opravljenim, kar smo v tem letu 2017 v Črni naredili. Opaziti je, da je v letu 2017, pa ne nazadnje tudi kar nekaj let nazaj, odkar ste vi županja, proračun vedno bolj pa vsako leto bolj investicijsko naravnan. Zagotovo največja investicija odhajajočega leta, leta 2017, je bila izgradnja atletskega stadiona. Končno ste stadion dobili.
Ja, atletski stadion oziroma pravzaprav izgradnja atletske steze, ki še zahteva določene investicije tudi v naslednjem letu. Saj imamo sedaj pripravljeno samo atletsko stezo, se pravi, atletiko so že začeli trenirati, tudi smo že sekcijo atletskega kluba ustanovili v Črni, tako da je kar veliko otrok, ki so se pričeli ukvarjati sedaj z atletiko. Je pa tudi tam poteka projekt Zdrava Črna, ki združuje vse generacije, tako da vsako sredo ob 5 je možen tam tek in lahko rečem, da se tega udeležuje veliko krajanov, zato menim, da je ta investicija bila upravičena in da je zelo dobrodošla za vse občane, za vse tiste od najmanjših pa tja do najstarejših, ki z velikim veseljem tja prihajajo. Odtečejo ali pa samo obhodijo ta okrog stadiona in zdi se mi, da je na tak način treba stvari tudi delati, da pravzaprav združuješ vse občane in da jim pač ponudiš tisto, kar mogoče še niso imeli in potem ugotovijo, da je to pravzaprav dobro za vse nas. Se je pa v tem letu občini Črna na Koroškem obnavljalo in gradilo še marsikaj drugega. Ja, seveda, imeli smo kot vedno tudi sanacijo oziroma te ukrepe v Zgornje Mežiški dolini, se pravi zaradi odlokov o najvišji obremenjenosti. Sanirali smo nekaj cest, preplastili smo jih, izvajamo vseh 12 ukrepov iz tega odloka. Hkrati sedaj zaključujemo tudi obnovo parketa v telovadnici. Zgradili smo kar nekaj novih zelenic, potem poskrbeli za to, da so bile ceste urejene, da je bila vzgoja in izobraževanje financirana tako, kot mora biti in še bi lahko naštevala. Pač verjamem, da smo v tem letu upravili veliko del, zgradili tudi kar nekaj igrišč otroških, potem dokončali ploščad pred kulturnim domom in še nekaj del zaključujemo, kot sem že omenila, je pravzaprav zaključku ta telovadnica, za katero tudi otroci že nestrpno čakajo, da bo obnovljena in da bodo lahko potem izvajali telovadbo, pa tudi ostale aktivnosti, ki jih v tej telovadnici izvajajo vsi klubi v Črni. V tem kontekstu velja spomniti še na obnovo ceste Črna Mežica, 5,5 kilometrski odsek je to, stavbo ta državni projekt 5,3 milijona evrov, končan pa naj bi bil januarja leta 2020. Prevoznost bo boljša? Vsekakor, so že pričeli z deli, upamo, da bo tja umeščena tudi kolesarska steza, za katero se res trudimo, da bi bila umeščena v ta prostor. Na določenih odsekih dela že potekajo, vendar tam, kjer naj bi potekala ta kolesarka, ki se sedaj še projektira, bi pa naj pričeli v spomladanskih mesecih, tako da verjamem, da bo cesta potem takšna, kot si jo ljudje tukaj zaslužijo in takšna, kot si jo seveda tudi želimo. No, veliko pozornost javnosti je pravzaprav javnost namenila tudi vaši nameri županja, da v občino Črna na Koroškem privabite nove ljudi, predvsem mlade družine, ker nekaj komunalno urejenih parcel ponujate po izjemno ugodnih cenah in kot slišim, zanimanja je kar nekaj. Ja, zanimanja je. Vsekakor želimo, da bi v spomladanskem času, takrat, ko bodo parcele pripravljene za nakupe, omogočili mladim družinam, da bodo pričeli tam z izgradnjo in komunalno opremljene parcele dejansko ponujamo po izredno nizki ceni, 10.000 evrov stane ena parcela. Verjamem, da bodo potem mlade družine tam dejansko lahko zaživele svoje polno življenje in pričakujemo seveda ljudi tudi iz drugih krajev, vsekakor pa ponujamo parcele tudi našim domačim, ker želimo, da ostanejo v Črni na Koroškem. Ste tudi županja v fazi odprodaje nepremičnin. Na vaši spletni strani sem zasledil, da prodajate 4 občinska stanovanja po zelo ugodni ceni, 600 evrov kvadratni meter. Mar to pomeni, da se želite znebiti tistega odvečnega premoženja občine? Ne, to ne pomeni to. Pač pa imamo več stanovanjskega fonda, kot so dejansko potrebe.
Tako da odprodaja teh stanovanj je iz tega razloga, ne zato, da bi se želeli znebiti odvečnega, ali pa tudi zato, ker dejansko ima občina Črna zelo velik stanovanjski fond, ima preko 90 stanovanj, kar ni, mislim, je to kar tudi veliko breme, tako da z posamezni odprodajo se pač potem znebimo tudi kakšnega stroška. Vsak nadaljni razvoj posamezne lokalne skupnosti sloni predvsem na dobrem občinskem prostorskem načrtu in tudi tega dela ste se že lotili. Ja, jaz verjamem, da bo prostorski načrt sprejet v naslednjem letu. Smo v zaključni fazi, tako da tudi tu bi radi ponudili pač mladim družinam potem, da zgradijo tudi kje drugje, ne samo na teh občinskih parcelah. Krati pa želimo gospodarstvu ponuditi možnosti za normalen razvoj. Seveda pa želimo s tem prostorskim načrtom tudi omogočiti tistim, ki so dali pobude za kakšne koli spremembe, da si potem stvari uredijo tako, kot so jih želeli s svojimi pobudami pred tem, ko še nismo pričeli pripravljati tega prostorskega načrta in jim bo ta po sprejetju seveda to omogočil. Začeli ali pa pričeli ste tudi s pripravo celostne prometne strategije. Tudi pri vas se promet iz leta v leto povečuje. Ja, saj pri celostni prometni strategiji ne gre samo za motorni promet. Tu gre za urejanje prometa, tako motornega kot kolesarskega, potem peš cone. Želimo pač celostno urediti promet na območju cele občine. In na koncu bo to postal dokument z akcijskim načrtom, po katerem bi potem dejansko ravnali in omogočili tako pešcem kot kolesarjem in seveda radi bi uredili tudi parkirne prostore, pa seveda tudi motoriziran promet bi radi imeli speljan tako, da bi čim manj motil pač prebivalstvo v Črni. Če so že pri tistih najpomembnejših prihajajočih projektih za vašo občino, velja zagotovo spomniti na kar težak projekt izgradnje čistilne naprave, ki jo zahteva Evropa. Ja, čistilna naprava je sigurno največji projekt proračuna za prihodnje leto. Pričeli bomo verjetno v spomladanskih mesecih oziroma v prvi polovici leta, ker nas sedaj čaka še kar nekaj administrativnih ovir. Načrtujemo še sestanke na ministrstvih, kjer bi radi dobili natančna navodila, kako naj oddamo vlogo in potem rabimo tudi investicijski ta elaborat, s katerim bomo ta zastavljen cilj je potem tudi pričeli uresničevati. Prva naloga pri izgradnji čistilne naprave je sigurno izgradnja mostu, ker bomo potem na drugi strani reke Meže pričeli s to izgradnjo. Dokumentacijo, gradbeno dovoljenje, to imamo pa že vse urejeno, tako da čakamo samo še na sklep ministrstva in seveda na odobrena sredstva. Potem pa mislim, da sama izgradnja nam ne bi smela delati ne vem kakih preglavic, imamo že vse rešeno. Tudi naselje Žerjav bi radi priklopili na čistilno napravo Črna, vendar se o tem še pogovarjamo. Smo pa določena dela v Žerjavu že upravili, tam, kjer se dela cesta, smo dejansko začeli tudi že z izgradnjo kanalizacijskega sistema, zato da potem ne bi bilo nepotrebnega razkopavanja. No, naslednja faza pri tem projektu, tudi pomoč pri nabavi oziroma postavitvi malih čistilnih naprav. Tudi pri vas je pravzaprav kar nekaj razpršene gradnje in vseh prebivalcev enostavno ne boste mogli uvrstiti v centralno čistilno napravo. Ja, zanesljivo bo predmet proračuna potem tudi sofinanciranje malih čistilnih naprav, saj so določena območja takšna, da jih je nemogoče priklopiti na čistilne naprave in tam bomo sigurno ponudili pomoč za to, da si bodo lahko zgradili čistilne naprave. No, če se zdaj za trenutek še povrneva k čistilni napravi, največjemu projektu, ki prihaja pri vas, torej v prihodnjem letu pa letu zatem, je kar prav, da spomniva, da pravzaprav na svetu Koroške regije, ko ste županje in župani govorili o razdelitvi teh sredstev, je bilo kar nekaj usklajevanj, da ne rečem hude krvi, težko ste se dogovorili, pa še vsega se niste dogovorili. Ja, mislim, da je bil pravzaprav to nepotreben zaplet, da je dejansko občina Črna upravičena do tolikih sredstev, kolikor so jih dobile ostale občine. Gre ne na zadnje za okoljski projekt. Občina Črna ima že itak okoljske probleme zaradi
rudarjenja oziroma zaradi stoletnega rudarjenja, ki je pustilo seveda na samem okolju posledice. Lahko rečem, da uspešno izvajamo to sanacijo in seveda si želimo tudi rešitve drugih okoljskih stvari, kar čistilna naprava vsekakor je. Tako da mi je pravzaprav oziroma obžalujem to dejstvo, da je prišlo do tega zapleta, vendar smo potem pač dosegli nek kompromis, za katerega seveda nismo 100% navdušeni, vsekakor je pa bistveno bolje, kot pa je od začetka kazalo. Gospa Romana, če se strinjate, bi rad naše gledalke in gledalce spomnil, da oddaja Županja z vami poteka v živo, torej tretjina oddaje je zdaj že mimo, dve slabi tretjini ostajata. Če torej imate za spoštovano gostjo, magistrico Romano Lesjak, kakšno vprašanje, če bi pravzaprav želeli o občini Črna na Koroškem karkoli izvedeti, potem je zdaj pravi trenutek, da se vključite v tale zanimiv večerni pogovor. Nič 3 8 9 7 nič 7 7 nič. Nič 3 8 9 7 nič 7 7 nič številka VTV vaše televizije, ki bo od tega trenutka naprej odprta. Oglasite pa se lahko kadarkoli. Gospa Županja, nedolgo tega so vas v Črni, pa ne nazadnje sploh v Zgornji Mežiški dolini presenetili tudi rezultati analiz vsebnosti svincev letos odvzetih vzorcih krvi otrok, ki so pokazale na kar precej povišane vrednosti. Tudi izredno sej občinskega sveta ste pripravili ravno zaradi tega. Ja, vsekakor se mi zdi, da so otroci tista naša skrb, ki si dejansko zasluži največjo pozornost. Seveda so nas rezultati pravzaprav res presenetili, zelo smo zaskrbljeni zaradi njih, vendar pričakujemo, da bodo v naslednjem letu ali pa v prihodnje boljši, ker so v preteklosti bili bistveno boljši, ko so se izvajali ti ukrepi. Najbrž je res, da je nekaj prispevalo k temu tudi izredno vroče vreme, pa potem tudi same izgradnje cestišč po območju občine prispeva k temu, da se dejansko bistveno bolj praši. Zato vedno želimo od izvajalcev, da bi bila dela v najkrajšem možnem času upravljena, vendar je velik problem v tem, ker imajo sedaj izredno veliko dela, vzamejo vsega, potem pa dela tečejo počasneje. In glede na to, da so dejansko tako slabi rezultati bili letos, si bomo za naslednje leto sigurno zastavili cilj, da bo delo dobil tisti, ki ga bo dejansko v doglednem času oziroma v pogodbenem roku tudi upravil. Saj si želimo, da so vsa tista, to so pravzaprav neke rane sredi občine, ki potem povzročajo še dodatno prašenje in seveda posledično otroci, ki hodijo tam mimo ali se tam igrajo, pač ta prah požirajo, ga vnašajo v svoje telo in so potem pač dejansko rezultati takšni, kot so bili v letošnjem letu. Tako da velika skrb seveda namenjamo, pa tudi NIJZ, dejansko osveščanje staršev, osveščanje v šoli, osveščanje v vrtcu, imamo tudi delavnice, poskrbeli smo v sklopu projekta Zdrava Črna, da je prav NIJZ osveščal še posebej glede teh rezultatov in upam, da se ti rezultati več ne bodo ponovili. No, po tej izredni seji ste odšli tudi na pogovor na pristojno ministrstvo. Kaj ste se pravzaprav tam zmenili? Pa ne nazadnje, kot ste dejali, sanacija poteka dobro, pa čeprav država vedno ne izpolni tega, kar je sama obljubila. Ja, v preteklosti smo izgubili že več kot 2 milijona, vsi trije deležniki, se pravi obe občini, pa Nacionalni inštitut javnega zdravja. Tako da pravzaprav smo tja odšli zahtevo, da dobimo ta sredstva za nazaj in hkrati, da nam povečajo sredstva za to, da bi te ukrepe lahko v še večji meri upravljali. Mi se mi zdi, da se v lokalni skupnosti in NIJZ dejansko trudimo za to, da bi bili te ukrepi čim bolj uspešni, vendar se je že sedaj pokazalo, da je dejansko premalo sredstev za uspešno sanacijo, da pa oziroma za še bolj uspešno sanacijo. Ker bi bili pravzaprav krivični, če bi rekli, da nam ta okoljska sanacija ni prinesla veliko, pa tudi, da je ne nazadnje pripomogla k tako lepemu izgledu našega kraja.
Saj se je dejansko v teh letih, odkar poteka to, zdaj bo že 10. leto, veliko delo pravilo prav zaradi teh sredstev, vendar, če želimo vseh teh 12 ukrepov, pa še kakšnega zraven, saj bi želeli sem vključiti tudi zasebnike, se pravi zasebna dvorišča, ker prah pač ne loči med javnim pa zasebnim, pa tudi kmete, bi dejansko potrebovali še bistveno več sredstev za to, da bi lahko ob zaključku rekli, res smo postorili vse, kar smo si zastavili za cilj. Tako da naši cilji, naše želje so zdaj usmerjene v to, da želimo preostanek sredstev za nazaj in povečanje sredstev za prihodnje. Že za leto 2018 pričakujemo več sredstev in glede na to, da smo že morali oddati program z nekaj povišanimi, za povišana sredstva, in smo lahko tudi potem pač uvrstili več stvari v ta program. Upam, da se bo tudi do konca iztekajočega leta 2022 dejansko država izkazala in povečala ta sredstva v želji, da lahko potem na koncu skupaj rečemo, tako država kot občina, da smo za to sanacijo pa res naredili vse. No, to je, gospa Romana, nedvomno tek na dolge proge, zdaj pa k bolj veselim stvarem. Od letos naprej ima občina Črna na Koroškem novo častno občanko. Naziv ste ji podelili na svečani seji občinskega sveta, ki je bila konec meseca avgusta. Ja, ta naša častna občanka je Marta Repanšek. Za njo lahko rečem, da je gospa z veliko začetnico, predvsem iz tega razloga, ker je pripravljena vedno in vsakomur pomagati, kar se mi zdi pač res taka izredna človeška vrlina. Je pa tudi zbiralka, etnologinja, kulturnica, ne vem še kakšen naziv bi dodala, in tako da si je ta naziv častna občanka občine Črne dejansko sama priborila. No, takrat na tej svečani seji ste podelili tudi ostala občinska priznanja, tista najvišja, ki so jih prejeli tisti, ki so se v zadnjem obdobju najbolj izkazali, in teh imate na srečo v Črni kar nekaj. Ja, seveda, podelili smo seveda Zlati grb, dobila ga je Virginija Špeh za dolgoletno delo v planinskem društvu, za delo z mladimi planinci in za vrsto prostovoljnih ur, ki jih je opravila na tem področju. Potem smo podelili dva srebrna grba, ki sta ga dobila Ivan Ropič, to je predsednik Keglaškega društva. Dobil ga je za dolgoletno delo in ne nazadnje za spostavitev Keglaškega športa, ki je predtem v Črni že zamrlo. Potem klekljarica Ivanka Šušlj, ki skrbi res za to, da je to klekljanje dejansko v Črni ohranjeno. Za njih, za te klekljarice vedno rečem, da so vredne zlata in da imajo zlate roke. Potem pa še dva bronasta grba, dobil ga je Vrabič Franc za trenersko delo v nogometnem klubu Peca in še Kamnik, ki ga je dobil pa zato, ker že vrsto let deluje na kulturnem področju in lahko rečem, da so dejansko si vsi ta priznanja zaslužili. Omenila bi še pa nagrado občine, ki jo je dobila družina Jančar Jurič. Tam pa stanujejo od humanitarcev do prostovoljcev, do tistih, ki do pogrebnikov, ki pospremijo potem naše občane na zadnji poti, in dejansko lahko rečem, da so si ljudje v tej hiši pa res zaslužili to nagrado za vse svojo nesebično delo. No, pri številnih projektih, ki se jih lotite, so vedno poleg člani najrazličnejših društev, ki jih pri vas ne manjka, in nekako uspeli ste za vse te najti skupni imenovalec, in sicer medgeneracijski center, drugo svečko je upihnil in dobro zaživel. Ja, medgeneracijski center je tisti, ki povezuje dejansko generacije od mladih pa tja do najstarejših.
izvajajo vrsto aktivnosti, tudi učna pomoč se tam nudi, vsak teden je kakšna delavnica, od kozmetike do šivanja, tako da tam so se ljudje našli, radi ga obiskujejo, želimo pa si še več obiska in še več idej, kaj vse bi lahko še tam delali, ampak lahko rečem, da je bila ta ideja prava, da je ta medgeneracijski center dejansko tudi povezan z Koroškim medgeneracijskim centrom, vključen je v projekt Dogaja se, ki ga je dobila občina Radlje in res si želimo, da bi dejansko še dolgo in še vrsto let tako aktivno deloval, kot deluje sedaj. Vaš medgeneracijski center je na idealni lokaciji v centru kraja Črna. Pravzaprav prostori pogostokrat so že skoraj da premajhni. Želite pa si županja še več prostovoljcev, potem bo še bolj aktivno. Jaz mislim, no, Črna kar nekaj let za povrstjo dobiva naziv prostovoljstvo prijazna občina. To predvsem zaradi vseh društev in zaradi številnih prostovoljcev, ki se jim res nikoli ne vem, mislim, da je beseda hvala za vse, kar upravijo, dejansko premalo in res upravljajo izredno plemenito delo in mislim, da so naziv, da si naziv, ki ga dobi potem občina, dejansko zaslužijo oni. Županja, zdaj vsakič, ko pridete, imate kak nov naziv, občina po meri invalidov, občina prijazna mladim, potem skratka, teh nazivov je toliko, koliko je pravzaprav zdaj vseh nazivov, pa za katerega se zdaj v prihodnje še boste borili? No, v tem mesecu smo dobili še dva in sicer branijo prijazna občina, na kar smo tudi zelo ponosni, smo bili med 18 prijemnicami tukaj v Sloveniji, gre pa za projekt od Prešerna do Prešerna, podelitev je bila v Kranju in lahko rečem, da smo si ta naziv zaslužili predvsem zaradi ljudi, ki vzpodbujajo bralno kulturo. Ne nazadnje imamo izredno veliko pisateljev, piscev poezije in ta naziv je šel v pravo občino. Drugi je pa, za drugo leto za prstjo smo pa na drugem mestu za najprijaznejšo občino za čebele. Predlog sta podali obe čebelarski društvi, čebelarsko društvo Žerjav in čebelarsko društvo Črne. Res skrbimo za to, da imajo čebele pri nas pašo, skrbimo za medovite rastline, sadimo drevorede, ne nazadnje, jaz ob sprejemu novorojenčka podelim tudi drevo, ki ga potem starši sadijo ali v občinski sadovnjak ali pa v svojega, tako da lahko spremljajo tako rast drevesa kot tudi svojega otroka in se mi zdi, da skupaj s čebelarji dejansko skrbimo za to, da čebele imajo pri nas kaj jesti, ne nazadnje, potem poskrbijo tudi za druge rastline in kot radi rečemo, so tiste, ki skrbijo za življenje. Na dve obletnici zdaj spomniva v nadaljevanju. Igranje šaha je pri vas doma že desetletja, zatorej ne preseneča, da je vaš šahovski klub v tem letu obeležil ali zaznamoval kar pomemben jubilej. 90 let so bili stari. Ja, šahisti so edni izmed najaktivnejših klubov v Črni. Imajo zelo dobrega predsednika Mitjo Praniča in zelo dobre šahiste, tako da se vračajo kar z uspehi, ko gredo na kakšne turnirje. Ne nazadnje poskušajo skrbeti tudi za to, da mladi vzljubijo šah in zdi se mi, da bodo še vrsto let na prizorišču in da 90-letnica sigurno ni zadnja obletnica. Vsekakor si želimo, da bi imeli še naprej dobre pogoje, jih tudi mi poskušamo soustvarjati. Imajo tudi veliko prijateljev šahistov po celi Sloveniji, dopisni šahisti se pri nas srečujejo in res jim lahko samo zaželim, da bi tako uspešno delovali tudi v prihodnje. Že kmalo bodo spet aktualni gradovi kralja Matjaža. Letošnji so bili 25. po vrsti in spet dobro uspeli. Ja, tudi letošnje gradove smo upravili dobro. Sedaj pa smo seveda že tam, ko je treba načrtovati nove 26. Tako da smo že pričeli z aktivnosti, razpisi so že zunaj.
natečaji za ta pesniška in slikarska dela tudi in upamo na čim več prijav. Gradovi bodo potekali 26., 27. in 28. januarja. Omenila bi pa bi še to, da se bo ta 26. to je v petek, popoldan pri nas ustavila tudi olimpijska bakla in da bomo imeli takrat še poseben program in bo pravzaprav to uvod v te 26. gradove kralja Matjaža. Gospa županja, če so zdaj pri snežnih radostih, omeniva še to, prav jutri, 14. decembra, ste začeli, ste hoteli zagnati letošnjo sezono na smučišču Črna. Kaj zdaj to, ta vremenska neprilika ali pa nevšečnosti zadnjih dni pomenijo za začetek obratovanja smučišča? Ja, sigurno nam je za kakšen teden premaknil začetek obratovanja, vendar so bili naši na smučišču oziroma vodja smučišča je pravzaprav poskrbel za to, da umetnega snega niso razgrnili, se pravi, da kup snega še vedno čaka in zato bodo v tem tednu, če bodo seveda vremenske razmere to dopuščale, to postorili in bo pač tam okrog Božiča verjetno pa smučarska sezona že lahko v polnem teku. Seveda pač odvisno, kaj nam bo postorila mati narava. To pa, tam pa nimamo vpliva. Gre za eno tako posebno smučišče, pravi biser, dobesedno v centru kraja in večina prebivalcev strnjenega naselja oziroma kraja Črna lahko do smučišča dostopajo ali dostopate praktično peš. In tudi zato ste v zadnjih letih kar nekaj vlagali v to smučišče. Ja, veliko je dela, seveda je potrebno, prav zaradi zahtev varnosti, je potrebno vsako leto izredno veliko postoriti, mogoče se včasih niti ne vidi, kaj vse je bilo upravljeno, ampak stroški so veliki. Seveda bi želeli obnoviti tudi razsvetljavo in vkolikor bo razpis Fundacije za šport to omogočal, bomo prijavili letos nekaj z področja tega športa. Je pa sigurno ta razsvetljava, ki imamo sedaj na smučišču, potrebna obnova, tako kot tudi brunarica na smučišču, pa želeli bi to razsvetljavo še razširiti, pa tudi smučarsko ponudbo, ampak v okviru obstoječih finančnih sredstev je to to. Že zato smo lahko zadovoljni, da smučišče dejansko res obratuje, da imamo izredno veliko smučarskih dni in da vodja smučišča skupaj s svojo ekipo poskrbi za to, da je smučišče res varno in ne nazadnje poskrbi za to, da je res vse pripravljeno za tiste navdušence, ki se želijo naužiti tega smučanja. Tako da že sedaj vabim vse, ki se želite sprostiti na smučišču, na smučišče Črna. Je takšno, da je dostopno, lahko dostopno, pa ne nazadnje, ni, so težki tereni, lahko malo bolj zahtevni smučari, pa tudi tisti, ki se šele učijo, tam dejansko uživajo zimske radosti. Če ne tu, pa vam je bilo vreme naklonjeno pri realizaciji prav tako posebnega projekta, povezanega z vašo potjo K24. Kljub teh posebnih ljudi se je letos vključilo kar nekaj posameznikov in vsi napori, ki to pot spremljajo, so bili kar pozabljeni. Ja, letos se je dejansko izredno veliko število, zdaj ne vem točno, mislim, da je bilo nekaj čez 40 novih članov. Vseh članov je že več kot 300. Planinsko društvo skupaj s predsednikom Marjanom Lačnom dejansko poskrbi za to pot K24 in tudi za to, da dejansko je res zelo dobro obiskana in seveda smo vsakokrat znova zelo veseli, da se toliko ljudi odloči, preizkusi svoje zmogljivosti in da potem tudi pride prvo soboto v mesecu decembru v Črno na Koroškem in tam prejme posebno priznanje in nekateri se preizkušajo v tem tudi večkrat. Občina Črna postaja v vseh teh letih vedno bolj prepoznavna tudi po številnih zbirkah, po muzejih. Dobro so obiskani in verjetno vas to veseli. Seveda, imamo odlično etnografsko zbirko, potem razstavo olimpijcev, imamo ta rudarski muzej na prostem, redno čebelarsko zbirko, stalno čebelarsko zbirko in imamo kaj pokazati tako iz zgodovine kot iz sedanjosti in radi bi seveda v prihodnosti razvili tudi ta
smučarski muzej, vendar je do tega potrebno najbrž priteči še nekaj časa. Imamo tudi razstave stalne in sedaj bomo odprli razstavo Plečnikov spomenik. Gre za to, da smo v tem letu obnovili tudi Plečnikov spomenik in bi želeli sedaj prikazati pravzaprav ta spomenik od samega začetka. Bil je narejen leta 1952, letos je 65 let od njegove postavitve, je v celoti obnovljen in skupaj s centralno tehniško knjižnico iz Ljubljane, kjer je direktor Pušnik Miro, ki je Črjan, smo se dogovorili, da bo ta razstava v mislim, da ta četrtek že da bo ta četrtek že otvoritev in da bomo potem to pokazali od samega začetka, kako si je Plečnik zamislil ta spomenik, pa potem do realizacije in do sedaj, ko je ta spomenik ponovno v res polnem sijaju. Županja, spomniva naše gledalke in gledalce, da oddaja še vedno poteka v živo. Dve tretjini oddaje bo počasi za nami. Če se bi želeli vključiti v ta pogovor, potem izvolite 03-897-0770. No, v pogovoru sva od tradicionalnih prireditev omenila gradove kralja Matjaža, nič pa še nisva rekla o prav tako tradicionalni pa bistveno dlje časa trajajoči prireditvi Koroški turistični teden. Tudi z njo ustrajate. Sigurno, to je tradicionalna prireditev, na kateri se potem prikaže vsa naša oziroma z vsemi svojimi deli, ki so jih upravili, potem prikaže tudi vsa naša društva, tako da tega pa sigurno ne bomo upustili. En tak poseben teden je to. Vedno rečeva županja, da si mnogi vaši krajanke, krajani vzamejo celo dopust in priti v Črno v teh dneh je gotovo nekaj posebnega in tudi zato se splača ustrajati. Sigurno, jaz takrat je zelo veliko obiskovalcev, pokažemo jim več kot 80 prireditev, takrat pridajo dejansko iz vse povsod, vsakokrat dodamo še kakšno novost in ta tradicionalni koroški turistični teden bo tisti, ki bo Črno zavedno, ki jo je že zaznamoval, pa tudi v prihodnje jo bo. Predvsem ta kramarski sejem je izredno dobro obiskana prireditev, takrat pridejo od blizu in daleč tudi po 15.000 obiskovalcev. Imamo kaj pokazati, ne nazadnje so zadovoljni tudi tisti, ki tja pridejo razstavljati in prodajati, pa tudi vse ostale prireditve, ki jih pripravijo naša domača društva, so dobro obiskana in to je eden izmed prepoznavnih znakov občine Črna na Koroškem. Vaša tradicionalna najevska lipa prireditev pa seveda tudi ostaja in postaja še vedno bolj vseslovenski dogodek. Ja, to smo spremenili srečanje državnikov, vseslovensko srečanje in lahko rečem, da nam je pravzaprav zdaj v teh letih uspelo obisk povečati, tudi zato, ker se mogoče posamezniki niso prepoznali v tej državniški drži, sedaj, ko pa je to srečanje namenjeno vsem, pa pridejo tja in se dejansko medsebojno povezujemo, se medsebojno pogovarjamo. Leto smo organizirali tudi tam dan Črjanov, prišli so od vse povsod, se lahko pogovorili z vsemi. Nismo tega srečanja organizirali tako kot vedno samo v šotoru in najevsko lipo se mi zdi, da bi bilo škoda opustiti in bomo tudi pri tej prireditvi ustrajali. Vsega tega, vseh teh prireditev, ki pravzaprav potekajo že desetletja, pa ne bi bilo, če ne bi bilo medgeneracijskega sodelovanja in to se pri vas v Črni na Koroškem še krepi. Sigurno se to vedno bolj, oziroma se mi zdi, da se to veča. To, da mladi prepoznajo, da je potrebno sodelovati s starejšimi, se mi zdi vedno bolj prisotno, vedno bolj povezovalno pri vseh stvarih, od kulture do športa in to je sigurno tudi ključ do uspešnega medsebojnega sodelovanja, pa ne nazadnje ključ do uspeha vseh stvari, ki si jih zadanemo z medsebojnim sodelovanjem vseh generacij, so potem uspehi tudi vidnejši, bolj prepoznavni, ne nazadnje vsi zasledujemo cilj, da bi bili občani čim bolj zadovoljni z vsem, kar pa za njih kdorkoli dela.
No, ključno pa je tudi, da prireditve, ki jih organizirate, potekajo po različnih koncih vaše občine, ne samo v centru kraja, tako da se približate tudi tistim najbolj oddaljenim zaselkom. Poskušamo vseh 7 zaselkov naše občine dejansko nekako ukomponirati v sam center dogajanja. Seveda tudi prireditve potem prenašamo, ker Najavska lipa se odvija na Ludranskem vrhu, potem gradovi kralja Matjaža se odvijajo pod Peci, v Žerjavu imamo zdaj že vrsto dogodkov, ker si želimo, da so tudi vsi tisti občani, ki dejansko niso v samem centru, vključeni v dogajanje in lahko rečem, da se kar uspešno vključujejo vse prireditve in jih potem pomagajo tudi izvesti. Na uspeh vsake lokalnosti, lokalne skupnosti temelji ali pa bazira, lahko rečeva gospa županja, na trdnem in dobrem gospodarstvu. Kako je pri vas gospodarstvo? Ja, jaz mislim, da imamo eno izmed najuspešnejših podjetij. Podjetje TAP mislim, da je v samem vrhu slovenskega gospodarstva. To nam omogoča tudi izredno nizko stopnjo nezaposlenosti in samo želimo si lahko, da bi bilo gospodarstvo v kraju tako uspešno, kot je sedaj. Kakšna pa je sicer socialna slika pri vas? Stopnja nezaposlenosti, kot sem že prej omenila, je pod 10%, je ena izmed, oziroma mislim, da celo najnižja na Koroškem. Socialna stiska ljudi je tudi je sigurno prisotna v neki meri, poskušamo reševati tudi z enkratnimi denarnimi pomočmi, tudi z izrednimi denarnimi pomočmi, pa vsekakor tudi takoj, ko zaznamo kak problem, priskočimo na pomoč. Tako da izrazite socialne stiske ni zaznati, mislim pa, da so mogoče socialno v stiski najbolj tisti upokojenci, ki so mogoče sami, pa živijo v stanovanjih, kjer je potrebno vse plačati in se najbrž tisti pa najtežje prebijajo skozi mesec. Tudi razvoj turizma je tista panoga, ki ste se ga lotili, lahko rečemo, z vsemi 4. Ne nazadnje tudi lahko že napoveva en kar pomemben projekt, ki si ga želite v prihodnje, Zipline, pa nam, gospa županja, malce podrobnejše predstavite, kaj nameravate zgoditi, narediti. Gre za eno stvar, ki bo posebnost daleč naokoli. Ja, to je vključeno v projekt. Mi smo skupaj z Avstrijci prijavili projekt preko Geoparka Karavanke, gre za ta spust po jeklenici. Oddali smo v mesecu septembru vlogo, sedaj je že šla skozi prvo sito, se pravi je že na ocenjevanju in v mesecu februarju bi naj bili znani rezultati. Menim, da bi ta projekt oziroma njegova realizacija dejansko Črno naredila še bolj prepoznavno in s to razgledno ploščadjo pa potem s to plezalno s plezališčem do tja bi seveda omogočili tistim, ki si želijo predvsem adrenalinskega športa, da pridejo v Črno in da seveda povečajo turizem v samem kraju. Neokrnjena narava k vam pritegne vsako leto, pa ne nazadnje v vseh letnih časih tudi vedno več turistov, željnih nekega novega spoznanja, nekega novega stika z naravo in verjetno v Črni imate kaj za pokazati. Kaj lahko recimo ponudite nekomu, ki pride? Najprej mislim, da so to naravne lepote. Okrog nas je toliko prečudovitih gora, prečudovitih planin, potem že v samem centru se lahko uspnete na zeleno pot Teber, lahko greste na trim stezo, lahko se ne nazadnje ostavite na atletskem stadionu, potem po zimi na smučišču, potem lahko pogledate vse naše že prej omenjene zbirke, pohodništvo imamo, pohodnih poti imamo neomejeno, brez potja so pri nas gorski kolesarski poligoni bomo vzpostavili v prihodnjem letu, pa tudi še sedaj se mi zdi, da je ta gorsko kolesarstvo že razvito, izredno veliko kolesarjev imamo, predvsem pa si želimo, da bi se ta gorski
turizem kolesarski prelivil tudi v tega dolinskega, zato tako ustrajamo, da bi bilo potrebno v izgradni ceste poskrbeti tudi za to, da bi bila sem vpeta tudi kolesarska steza. In ne nazadnje je vredno priti v Črno tudi zaradi ljudi, zaradi šek in navad, ki jih ti gojijo in res vsaki se pri nas ustavi, je izredno dobrodošel. Beležite vsako leto tudi večje, vedno večje število tujih turistov, to pa zagotovo tudi zato, ker se spogledujete s trgom onstran meje. Ne privabljate ali želite privabiti samo Slovencev, ampak predvsem tujce in tujci vedno bolj spoznavajo vse te vaše lepote. Ja, beležimo obisk v Ticu, se pravi v turistični pisarni, vendar verjetno to ni vse. Tako da lahko rečem, da je bilo pri nas od Ircev do Avstralcev, do Afričanov v preteklih letih, pa tudi letos vse povsod pravzaprav prihajajo. Želimo si, da bi se ostavili za dlje časa kot samo za en dan. Imamo malo problem s nočitvenimi kapacitetami, sicer imamo zelo dober hotel, hotel Kavalir v samem centru kraja, ampak ima seveda omejene možnosti, potem imamo turizem pri Plazniku v dolini Bistre, tam imajo izredno lepe apartmaje, pa tudi izredno lepa dolina je, vendar, če bi želeli malo bolj, da ne rečem, masovni turizem, bi seveda imeli, morali imeti vzpostavljen hotel. Bi pa rada omenila to, da naslednje leto tekmujemo v tekmovanju Entente Florale, to pridajo iz 10 evropskih držav nas ocenjevati in takrat bi radi vsaj nekaj nočitvenih kapacitet imeli, že zato, da teh 10 ocenjevalcev lahko namestimo in si bomo čez zimo tudi prizadevali, da to postorimo. Saj hotel imamo, vendar bi rabil posodobitev, rabil bi pravzaprav investitorja, da to ni vedno občina trgovca z novci pač. No, ste pa na področju urejanja okolja, če sva že pri tej akciji do sedaj že bili uspešni tudi v slovenskem prostoru, ne nazadnje Turistična zveza Slovenije vam je podelila kar nekaj laskavih nazivov. Ja, seveda, to je res. Smo že tekmovali, zdaj nekaj let ne moremo, ker če dobiš prvo mesto v neki kategoriji, potem nekaj let ne moreš tekmovati. Tako da letos oziroma drugo leto bomo tekmovali to v tem evropskem, potem pa se bomo seveda spet prijavili na kakšno našo, na kakšen naš razpis. Saj se mi zdi, da je Črna tako lep kraj, da si pač zasluži ta priznanja. Pa ne zbiramo jih samo zato, da bi jih imeli, ker zdaj jih imamo pa res že polno steno, kot ste že prej omenili. Vendar ne gre, pri priznanjih gre vedno za to, da ti nekdo prizna, da se trudiš in da je to priznanje vzpodbuda, da se trudiš še bolj. In to tudi dokazuje, ker dobivamo nekatera priznanja iz leta v leto. In ne nazadnje so to priznanje vseh nas, občanov, ki se dejansko trudimo za to, da imamo izredno lepo urejen kraj, da imamo, da je toliko prostovoljcev, da se mladi, da se trudimo za mlade, da se trudimo za starejše. Ne nazadnje smo občina ljudje in tudi turizem smo ljudje. In to je tudi pravzaprav slogan Turistične zveze in zdi se mi, da je res to spodbuda za še večji trud na vseh področjih za naprej. No, že do sedaj ste dobro sodelovali župani sosednjih občin onkraj meje. To povezovanje pa to sodelovanje pa še krepite tudi že s prej omenjenim projektom Geopark. Ja, zelo dobro sodelujemo tudi z zamejskimi župani. Prav ta teden naj bi imeli skupščino geoparka tukaj v naši občini, vendar nam je potem vreme zagodlo, pa nam je to preprečilo, tako da imamo to v naslednjem tednu v ponedeljek. Dobivamo se tudi ne samo na družabnih srečanjih, pač pa se sedaj povezujemo na različnih področjih, kar je pravzaprav cilj tega povezovanja, tako da nas je Gora Peca zdaj pa res povezala. Pa ne samo Gora Peca, tudi s hrvaškimi sosedi, prijatelji se vedno bolj povezujete. En tak sveto primer dobrega povezovanja, dobrega odnosa je tudi vaša pobratenost, če rečem temu tako, s Šolto.
Ja, s Šolto smo se res dobro povezali. Nekako smo si tako po reliefu, kot tudi po značaju, kar podobni. Tudi število prebivalcev imamo približno isto, pa tudi rečem, kako je pravzaprav naključno. Pri njih je sedež občine v Grohotu, pri nas je pa na Radohi Grohot. Tako da je kar nekaj takih stičnih točk, povezuje nas tudi miselnost pa želja po urejenosti občine, ne nazadnje po razvoju turizma, tako da upam, da bomo lahko tudi kak gospodarski pa turistični projekt potem speljali skupaj. Zdaj pa ste me spomnili tudi na to, da sodelujemo tudi s Poljaki in Poljaki si želijo, da bi preko tega LAS projektov speljali kakšen skupen projekt. Ampak razdalje so pa res velike. Do Šolta imamo skoraj 600 km, do Poljakov pa 850, tako da se moramo kar potruditi, da pridemo eden do drugega, vendar kjer je volja, je tudi pot. In res, če si nekaj zadaš, potem ni nič pretežko, pa tudi nič nemogoče. Samo še nekaj dni nas županja loči do konca tega leta 2017. Če zdaj potegneva črto pod tem letom, kako bi ga ocenili, ste zadovoljni? Lahko rečem, da sem zadovoljna. Vedno je treba gledati pač tako, da je tako kot življenje, so vzponi in padci, krivulja gre enkrat gor, drugič dol, ampak če potegnem pa črto, pa lahko rečem, da sem z leto 2017 pa res zadovoljna. Opravili smo ogromno dela v občini, veliko veselih dogodkov smo imeli. Zdaj je sicer nam narava v tem tednu malce zagodla, tudi v mesecu aprilu smo že imeli poplave, ampak se mi zdi, da dokler ni ogroženih življenj, ogroženih recimo mogoče stanovanjskih hiš v večjem obsegu, se mi pa zdi, da res z skupnimi močmi odpravimo posledice. Nekaj prej, nekaj pa pozneje, ampak odpravimo pa jih. Leto 2018 bo tudi za vas polno izzivov, katere projekte poleg čistilne naprave, ziplajna pa še nekaterih, ki ste jih že omenili, bi izpostavili. Kaj je tisto, kar bo nosilno? Mislim, da je vsekakor nosilna že prej omenjena čistilna naprava, potem ta dva projekta Geopark Karavanke, ki ne zajema samo ziplajna, pač pa tudi obnovo podružnične šole Koprivna. Tam smo tudi, tam bi želeli pač nekako celostno urediti za pohodništvo, potem za otroke, za učne delavnice. Se mi zdi, da je tudi tak pomemben prispevek k medsebojnemu, čezmejnemu sodelovanju, pa ne nazadnje sem bi radi privabili tudi skupine otrok od drugod. Pa seveda nas čaka še naprej obnova cestišč, se pravi te preplastitve. Ljudje so pač teh najbolj veseli, ker dejansko se mi zdi, da res so cestne povezave tiste, ki nas povezujejo in tisti, ki živijo, ki so bolj oddaljeni, se mi zdi, da so pač najbolj zadovoljni z tem, da jim pred njih v hišo potegnemo asfalt. Tako da tudi s tem bomo nadaljevali. Imamo nekaj projektov skupnih z državo, se pravi pločnike proti Mežici in proti Slemenu. To so povezani v te projekte, ki jih država izvaja. Izvajal se bo plaz, potem oziroma sanacija tega plazu, kjer bomo potem pač potegovali te pločnike. Hkrati bomo tudi kanalizacijske vode potegnili, pa seveda bomo še naprej urejali kraj znotraj samega naselja, bi radi uredili to pešpot Kovač v tem starejšem stilu, nekako bi radi povezali z rudarsko dediščino. Radi bi en atri še uredili, radi bi zasnovali idejno zasnovo knjižnice, ki nas seveda še čaka, radi bi jo pač dejansko posodobili, obnovili in letos, ko smo pridobili ta naziv, je dejansko to nova zaveza, da bralcem še bolj približamo to bralno kulturo. Ne nazadnje smo Črjani tisti, ki največ beremo v Mežiški dolini, vsaj kar se tiče statistike iz Koroške osrednje knjižnice. Beremo tudi izven knjižnice, imamo kar nekaj dogodkov tudi takih kulturnih, potem na mostu ali pa kje v poročni dvorani recimo izvajamo te kulturne dogodke.
Pa vsekakor skrb za sočloveka, se pravi, te socialne zadeve želimo še naprej urejati. Pa omenila bi še, da bomo v letu 2018 imeli tudi ta svetovni pokal Enduro, kar se mi zdi tudi pomembno omeniti, pa ne nazadnje bomo tudi pristopili z sredstvi iz proračuna k tej prireditvi. Pa če bodo razpisi v začetku leta, bi radi obnovili tudi tretjo fazo osnovne šole, ki oziroma drugo fazo osnovne šole, ki še ni bila obnovljena, ker je bila pred tem tretja faza, druga faza pa dejansko potrebna obnove, notranjost je dejansko dotrajana, inštalacije so vse za obnoviti, infrastruktura znotraj same šole je dejansko res potrebna celovite obnove. Tako da pa kako otroško igrišče bi še radi kje naredili za to, da pač malčkom omogočimo pa njihovim staršem, da se lahko kje usedajo. Pa radi bi uredili še kako tematsko pot, olimpijsko pot nameravamo urediti. Potem zdrav življenjski slog, ta potem z AED-ji se bomo ukvarjali tudi v prihodnje. Želimo jih še nadgraditi, radi bi vsak zaselek to pomembno napravo pripeljali. Pa še bi lahko, pa kakšen most bo sigurno za urediti indijansko v načrtu razvojnih programov. Imamo ogromno stvari še za leto 2018. Pa vodovod v Žerjavu, kjer se mi tudi zdi zelo pomembno, da bi ta dejansko pomembno infrastrukturo pripeljali do vseh prebivalcev oziroma pač tam, kjer po zakonu smo to dolžni narediti in tudi tam, kjer nismo, bomo poskušali pomagati, če že kako drugače ne. Saj si morajo nekje, ker pač ni javnega vodovoda, dejansko ljudje tudi sami pomagati. Ni ne konca, ne kraja. Županja, prej ste mi dejali prav zaradi skrbi za soljudi, ste se letos odločili, da ne bo ognjemeta, da ne bo novoletnega praznovanja, ampak boste denar korisneje porabili. Ja, denar bomo porabili skupaj z društvom upokojencev, z Rdečim križom pa z Karitasom se bomo pomenili, kdo je tist, ki najbolj potrebuje to pomoč in bomo dejansko njim to dali. Mislim, da bomo na tak način vsi prispevali k temu, da bo kakšen nasmeh več na obrazu. Za konec mora biti, gospa županja, v stavku ali dveh mora biti sklepna misel, kot smo slišali, leto 2018 bo kar zanimivo v občini Črna. Ja, želim vsem mirno in zadovoljno leto, čim bolj plodno, želim vsem uspeha, predvsem pa zdravja, pa da bi vsi uresničili tiste cilje, ki si jih zadajo, če pa jih ne uresničijo, pa naj ne odnehajo, pač pa ustrajajo, ker če ustrajaš, je vsak cilj dosegljiv. Gospa županja, vse dobro tudi vam do prihodnjič dobrega sodelovanja si obetamo tudi v letu 2018, za danes pa hvala lepa za zanimiv pogovor, pa hvala lepa za obisk. Hvala enako, srečno. Srečno, drage gledalke, cenjeni gledalci, hvala lepa tudi vam, ker ste bili z nami. Hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič. Srečno.